Zlata Luther se je rodila 16. julija leta 1961 v Ljubljani. Osnovno šolo in gimnazijo je končala v Murski Soboti. Diplomirala, magistrirala in doktorirala je na Biotehnički fakulteti Univerze v Ljubljani smer genetika in žlahtnjenje rastlin. Od leta 1985 je zaposlena na Biotehnički fakulteti kot stažistka, raziskovalka, asistentka, znanstvena sodelavka, docentka in profesorica genetike. Izpopolnjevala se je na področjih genetike, žlahtnjenja, sekundarnih metabolitov, biotehnologije in genetskih transformacij v laboratorijih na Poljskem, Japonskem, Italiji, Avstriji in Argentini. Je soavtorica dveh potrjenih sort ajde in patenta postopek za indukcijo neposredne in vitro organogeneze pri čebuli ter vodja slovenske rastlinske genske banke na biotehniških fakulteti, ki hrani genske vire slovenskih populacij in sort kmetijskih rastlin. Pomorska akademkinja doktorica Zlata Luther nam že dosta let na konferenci Pomorske akademije pripravi zanimiva predavanja. Zanimiva predavanja za njenega ožjega raziskovalnega področja, to je genetika. In med drugim raziskuje tudi gensko spremenjene organizme. To je ena stvar, pred katero se vsi tako mogoče malo zadržano obnašamo, mogoče malo bojimo, ker velika večina strajov je itak zavoljo neznanja. In zavoljo toga je toliko bolj prav in fajn, ka lejko o tom zvejmo iz prve ruke, od tistoga, što s tem dela, što to raziskuje in što se v to najbolje razme. No, dnešnje predavanje pa ne da povezano direkt z tem, kaj bi se mogoče bojali po geste, liki s tem, kak se pa lejko takšne rastline ponucajo tudi za delanje zdravil. Kak se lejko torej to znanje iz genetike na rastline ponuca za to, ka pač se zdravi živali ljudi predvsem. In glizovolo toga vas vabim, kad si dnešnje predavanje skupaj pogledamo in mogoče za volo dodatnega znanja odide kakšen straj, po drugi strani pa vidimo, kak širka in povezana je z nami slej. Razvoj gensko spremenjenih rastlin je v zadnjih 25 letih usmerjen v pridobivanje aktivnih sestavin za zdravila, ki imajo nekaj prednosti pred zdravili pridobljenimi z obstoječimi proizvodnimi sistemi. Predvsem pomembni sta sposobnost vzbuditve močnejšega imunskega odziva na daljše časovno obdobje in nižja cena. Optimizacija je usmerjena na sintezo antigenov, ki se jih injicira v telo in tudi na zdravila, ki se jih zaužije v obliki svežega rastlinskega tkiva. Predvsem za zdravljenje živalskih nalezljivih bolezni, ki občasno preidejo v epidemije. Poleg omenjenih zdravil se uveljavljajo tudi številna za zdravljenje človeških nalezljivih, avtoimunih in genetskih bolezni. Kljub intenzivnemu razvoju in nekaterim prednostim, tudi na področju učinkovitosti in prijaznejšim vplivom na organizem, nobeno od zdravil pridobljeno z gensko spremenjenimi rastlinami še ni komercialno dostopno. Za dosego tega bo potrebno odpraviti težave s pridobivanjem nekaterih zdravil, njihovim delovanjem in biološko varnostjo ter splošnim mnenjem javnosti do gensko spremenjenih organizmov, predvsem rastlin. Zaužitje zdravila, ki vsebuje rastlinske celice s celično steno in naloženim antigenom, omogoča upočasnjeno sprošenje antigena v prebavilih in prehod v krvni obtok, kar zbudi učinkovitejši imunski odziv kot zdravilo, aplicirano preko podkožnega ali intramuskularnega injiciranja. Primer takih zdravil so površinski antigen hepatitisa B, temperaturno nestabilna B podenota, enterooksina bakterije Escherichia coli in glikoprotein virusa stekline. Pomembne prednosti zdravil pridobljenih z gensko spremenjenimi rastlinami so odsotnost za ljudi in živali nevarnih patogenih mikrobov ali virusov in s tem povezanih okužb, odsotnost toksinov, potencialnih alergenov in zmanjšana možnost vsebnosti oslabljenih mikrobnih sevov z možnostjo ponovne pridobitve patogenosti. S križanjem dveh rastlin, ki sintetizirata vsaka po eno različno sestavino zdravila, je možno pridobiti potomce z več sestavinami.
To omogoča bolniku obrambo pred več različnimi povzročitelji bolezni ali pred več različnimi sevi istega povzročitelja. Primer takega zdravila je virus humane imunske pomanjkljivosti HIV in virus hepatitisa B ter kolarein diareja. Na kratko bi samo nekaj povedala o biotehnologiji. Biotehnologijo bi lahko opredelili kot nek skupek tehnik, metodologij, ki omogočajo spreminjati tudi genom oziroma naš genski zapis, ki se potem direktno odraža v naših lastnostih. No in nekje leta 70, ko je sploh šlo, tako bom rekla, malo več kot v fermentacijo biotehnologija, se je začela pojavljati tudi v agronomiji, pri kmetijskih rastlinah in do danes je bilo veliko narejenega, bi lahko rekli, na spremembi fenotipa oziroma lastnostih. Tako imamo danes rastline odporne na škodljivce, na določene patogene, pesticide, potem povečana slanost, rastline, ki so odporne na povečano slanost, predvsem Izraelci so zelo močni v tem, in tudi rastline, ki imajo upočasnjeno staranje, se pravi tudi zdržijo, bi lahko rekli, daljše obdobje v skladiščih. No, nekje od leta 90 pa je prisotno tako imenovano tudi molekulsko kmetovanje. V tem primeru gre za gojenje rastlin oziroma njihovih delov v bioreaktorjih za farmacevtsko in medicinsko pomembnih molekul, kot so monoklonska protitelesa, antigeni, hormoni in pa tudi encimi. To je danes v bistvu, bi lahko rekli, kar pogosto uporabljeno. Včasih, recimo, ko dobimo zdravilo, niti ne vemo, a je prišlo od mikroorganizma, a je rastlinskega izvora. Zdaj bi se malo opredelila na cepiva in sicer na običajna komponentna cepiva, ki jih vsi ob določenih obdobjih tudi influenc in tako naprej, ko je tudi pri meni nekaj prisotno, uživamo. In na kratko bi lahko rekli, da so sestavljeni iz očiščenih delov mikroorganizmov, ker danes v bistvu bi lahko rekli skoraj 95% zdravil je pripravljeni s pomočjo mikroorganizmov. In to so običajno površinski mikrobi antigenov in njihovo pridobivanje poteka danes s pomočjo mikrobov, bakterij, kvasovk. Zelo veliko je pa tudi prisotno, bi lahko rekli, živalske proizvodnje in sicer s celicami jajčnikov kitajskega hrčka. Zdaj, kako zadeva na kratko poteka? Antigene, ki jih sintetiziramo na ta dva načina, lahko tudi rastlinskega, ampak ta še ni dovoljen, ubrizgamo v neko, bi lahko rekli, testno poskusno žival, običajno so to kunci. Na podlagi teh antigenov vbrizganih kunec sintetizira protitelesa. In običajno je tako, da imajo antigeni več različnih, bi lahko rekli, mest, kam se lahko vežejo protitelesa, potem spet pridobimo ta protitelesa iz kuncev, iz živali in pripravimo zdravilo. No, nekje alternativni ekspresijski oziroma proizvodni, bi lahko rekli, sistem pa predstavljajo gensko spremenjene rastline, ki z določenim vnešenim genskim kodom, nekim genskim zapisom, so sposobne ravno tako sintetizirati antigen, patogena, proti kateremu pa želimo spodbuditi nek imunski odziv. Kot nek del imunskega sistema, ki nadzira organizem in ga varuje pred patogeni. Zdaj, v zadnjem obdobju, v zadnjih 3-4 letih je bilo tudi odkrito, da je veliko tega, bi lahko rekli, imunskega spomina, da ob zaužitju oziroma cepljenju neke aktivne komponente, rastlinsko sintetizirane aktivne komponente, je ta odziv oziroma trajanje lahko daljše obdobje kot do pri sedaj pripravljenih zdravilih. Zdaj, začetni razvoj pridobivanja komponentnih zdravil za gensko spremenjene rastline, ampak osredotočam se samo na laboratorijske poskuse oziroma laboratorijske raziskave. Nobeno od teh gensko spremenjenih rastlin ni bila gojena v naravnem okolju izven fitotrona, izven rastlinjaka.
se je osredotočal na uporabo liofiliziranega rastlinskega materiala, ki se ga na koncu, to se pravi gojenje v rastlinjaku, liofilizacija, kar pomeni odtegnitev vlage, potem mletje in pa ta fini prah kapsulirati in naj bi bilo primerno za uživanje, lahko v obliki kapsul, v obliki injekcij. V zadnjem obdobju, to se pravi nekje po letu 90, je pa razvoj bolj usmerjen v tako imenovano oralno oziroma zaužitje določenih plodov rastlinskih, ki vsebujejo aktivne komponente oziroma ki so bile sposobne sintetizirati aktivne komponente, jih običajno naložiti v vakuolah in to bi naj potem mi zaužili. Ampak to je zelo, zelo hipotetično. Imamo tudi tukaj vprašaj, zakaj? Že zaradi tega, ker je to gensko spremenjena rastlina. Če je gensko spremenjeni mikrob, nimamo pomislekov. Drugič pa, veliko poskusov je bilo narejenih na živalih z zaužitjem plodov potem določenih rastlinskih delov, recimo lucerna in pa tobak, sta ena taka, bi lahko rekli, modelni rastlini, ki lahko v bistvu proizvedeta veliko biomase in so pokladali prašičem, potem tudi zajcem in tako naprej, določene dele, se pravi tam, kjer je se sintetiziral protein oziroma celo izražal recimo antigen. Veliko, bi lahko rekli, je pa raziskav bilo narejenih na tistih rastlinskih vrstah, kot je recimo krompir, ki ima zelo dolgo trajno obstojnost brez nekih večjih vlaganj v skladiščih pri zelo nizki temperaturi ali kakorkoli. Potem stročnice so bile vključene, žita, tudi ostale rastline, indijski oreščki. Zdaj, katere bolezni oziroma kaj je bilo že v bistvu proučeno in tudi preverjeno na nekih, bi lahko rekli, živih organizmih, so sintetizirani antigeni živalskih in pa tudi človeških nalezljivih boleznih. Predvsem tistih boleznih, ki v določenih obdobjih lahko preidejo tudi v epidemije. Tukaj so naštete in za vse te so v bistvu nekje, bi lahko rekli, pripravljeni antigeni, tudi protitelesa in so bili uporabljeni oziroma se uporabljajo na modelnih na modelnih primerih in pa tudi na naravnih gostiteljih. Zelo, bi lahko rekli, je veliko narejenega, predvsem v zadnjem obdobju, recimo tle nekaj od leta 12 do leta 15, tudi v letošnjem letu veliko objav na človeških virusnih nalezljivih boleznih, predvsem virus hepatitisa B, potem rotavirus, da ne bom predolga, virus humane imunske pomanjkljivosti, se pravi na kratko na AIDS-u, potem na eboli, potem v zadnjem obdobju so zelo, bi lahko rekla, v porastu avtoimune in genetske bolezni, arterioskleroza, potem Gaučarjeva bolezen, reumatoidni artritis, Alzheimova bolezen in pa diabetes. Zdaj, pri vseh teh, kar sem jih naštela, je, bi lahko rekli, usmerjene so raziskave v smer produkcije oziroma proizvodnje čim več aktivne komponente v rastlinskih celicah. V zadnjem obdobju grejo raziskave tudi v to smer, da se uporablja ne samo izvlečke, ampak z rastlinsko celično steno, ker rastlinska celična stena upočasnjuje prehode v krvni sistem. Seveda, vse, kar je v bistvu navedeno oziroma o čem govorim, je pa povezano tudi z problemi pridobivanja na eni strani. Vseeno je še pri rastlinah premajhna stopnja sinteze proteina prisotna, kar lahko se poveča z promotorjem, ker vsak gen eukarionskih celic, se pravi višjih organizmov, je reguliran z določeno gensko sekvenco,
tako imenovanim promotorjem in ta promotor je tisti, ki usmerja, kdaj, v katerem življenjskem obdobju, kateri od naših genov deluje in kam bo sintetiziral protein, se pravi, kam se bo ta protein naložil. To se pravi, veliko se dela na teh promotorjih, potem optimizacija genskega koda ravno z temi promotorji in pa kombinacije z virusnimi sekvencami, ker znano je, da virusne sekvence, če so vključene zraven k neki lastnosti, potem je ta lastnost se hitrejše sintetizira, hitrejše se pojavi na določenem organizmu, potem usmerjanje izražanja v določeni celični organel, ne samo po celi citoplazmi, tako v, recimo v vakuole, v Golgi aparat, v mitohondrije in pa seveda optimizacija pogojev gojenja. Ne. Zdaj, en od zadržkov je tudi nekje nepravilna oziroma nezadostna glikolizacija, ki je pri rastlinah v bistvu, bi lahko rekli, prisotna, ampak ne popolnoma, da bi bila primerna za direktno za uporabo v humani in pa živalski zdravilih. Potem tukaj se pojavljajo tudi problemi biološke varnosti, se pravi pomisleki, če bi te rastline transgene v namene za proizvodnjo recimo zdravil gojili na prostem, lahko bi se prenesel cvetni prah, če povežem z čebelami, čebele bile tiste, ki bi to zelo v naravi raznesle, potem seveda biotska oziroma raznovrstnost, potem tudi problemi povezani z uporabo, kot sem že prej omenila, standardizacija in tako naprej, so še vedno nekje nedorečeni. Zdaj na kratko, če samo povzamem razlike med obstoječim sistemom, kjer so vključeni mikroorganizmi, tako bakterije, kvasovke, kot na drugi strani rastline, tukaj se velikokrat pojavijo dodani toksini, ki jih recimo pri rastlinskih kulturah ne zasledimo. Potem ti procesi so veliko dražji, kot so rastlinski procesi. Potem možnost je odsotnost hladne verige pri rastlinskih sistemih, tako kot sem prej recimo omenila krompir, daljše časovno obdobje shranjevanja, tudi semena lahko daljše shranjujemo. Potem tukaj je zelo prisotno tveganje za nastanek preobčutljivih reakcij, pojav tudi alergij, medtem ko pri rastlinskih je tega manj. In pa za pacienta neugoden način aplikacije, če tle razmišljamo, če bo razvoj šel naprej v smer samo zaužitja. Da recimo pojemo, ne vem, košček banane, košček, ne vem, paradižnika in tako naprej. Je pa tle velik problem koncentracije. In pa seveda dostopnost. Če samo povzamem, v zadnjem obdobju, kar se dela v 5 letih, je predvsem na povečanju koncentracije antigenov za zdravljenje nalezljivih bakterijskih in virusnih bolezni. Se pravi, da bi bila rastlina oziroma rastlinska celica sposobna tega čim več sintetizirati in pa seveda tudi naložiti v neki obstojni obliki, da ne pride do degradacij. Potem optimizacija sinteze antigenov za zdravljenje avtoimunih in genetskih boleznih, ki se pojavljajo v zadnjem obdobju, potem protitropskim boleznim in pa naj še poudarim, da nobeno od cepiv, ki jih je ogromno, naštela sem veliko bolezni, pridobljeno s transgenimi rastlinami, ni pristopno trenutno na trgu. Imamo primere, tukaj imam našteta 2 primera, za katere je dovoljenje, ampak noben od proizvajalcev se zaradi polemik, zaradi težav, ki lahko nastajajo, ne odloči za proizvodnjo na trgu zdravil, ki bi vsebovala aktivne komponente, sintetizirane s pomočjo rastlin.
Razvoj zdravil pridobljenih z gensko spremenjenimi rastlinami je usmerjen v zaužitje rastlinskega tkiva, ki izraža antigen patogena, proti kateremu se želi pridobiti odpornost za daljše časovno obdobje. Vendar je pri tem eden od ključnih problemov standardizacije odmerka, saj se ne da z gotovostjo napovedati, koliko antigena vsebovanega v svežem tkivu, na primer paradižniku, banani bo dejansko stopilo v krvni obtok in imelo zdravilni učinek.